Zakaj je recimo zelo pomembno, da mi Slovenci oziroma da recimo Cankar v Sarajevu govori o čebelah? Zaradi tega, ker je na pobudo Čebelarske zveze Slovenije, ker smo zelo ponosni, 20. decembra 2017 Generalna skupščina Združenih narodov proglasila 20. maj za svetovni dan čebel. Torej smo lahko Slovenci ponosni na to. Gremo naprej. Recimo Einstein, se pravi znanstvenik, je rekel že zdavnaj, ko ne bo več čebel čez 4 leta, ne bo tudi ljudi. To se lahko vsak zamisli na tem. Gremo naprej. Zakaj? Zakaj so čebele tako pomembne? Mi v glavnem mislimo, da so čebele pomembne zaradi medu. Ker v glavnem recimo med je zdrav pa tako naprej. Seveda je, to je zelo pomembno, ampak veliko bolj pomembne so čebele kot opraševalci rastlin. Ocenjuje se, da je vrednost opraševanja, katerega obavljajo čebele brezplačno, kar je pomembno, da je okrog 200 milijard dolarjev vsako leto. 200 milijard dolarjev. To se pravi, da recimo ta podatek sem našla v Al Jazeera, je bila cena planete. Seveda, da čebele kot opraševalci zagotavljajo hrano in prehransko verigo. Seveda predvsem tisto hrano, rastline, katere cvetijo in oprašujejo čebele. Bomo pa rekli, da so tudi druge rastline, ki se oprašujejo z vetrom, zato ni skupna kmetijska vrednost, ni samo 200 milijard, je več. Se vidite, tam piše, 8% je od čebel odvisno. Zagotavljajo trajnostno kmetijstvo. Zakaj? Zato, ker čebele, ko oprašujejo, dobimo semenke posijemo in dobijo nove rastline. Zmanjševanje revščine. Seveda, če ni pridelkov, je revščina in tudi glad v svetu. Biotska raznovrstnost. Zadnje čase malo bolj poznamo ta termin, ki je zelo pomemben. Naše področje sploh, Slovenija pa tudi Bosna, Balkan, je zelo bogato z biotsko raznovrstnostjo. To se pravi, veliko različnih rastlin imamo. Recimo Anglija je kot bivša Jugoslavija, ima 1500 različnih vrst rastlin. Bosna in Hercegovina ima 4500 rastlin različnih. Se pravi, to je 3-krat bolj bogatejša v rastlinah. In to moramo vedeti in moramo to imeti, kako bi rekla, ceniti. Pomembno blažiti podnebnih sprememb, klimatske spremembe, to vsak dan poslušamo, zdravo okolje je povezano s tem tudi. In seveda, čebele nam dajo med in cvetni prah. Kako bi rekla, tu je čebelar, pa verjetno, ne vem, če se že strinja z mano, recimo nasplošno je med pomemben, ampak ni tako pomemben, kot sem rekla, kot so ostale stvari. Gremo naprej. Katere rastline privabljajo čebele oziroma katere so medovite rastline? Rastline s cveti, ki imajo lepe cvetove in to enostavne, čim bolj so enostavni cveti, tim boljše so za čebele. Se pravi, tiste rastline, kako bi rekla, to je tako povezano, čebele in rastline so skupaj zelo povezane. Rastline dajo čebelam nektar, a čebele ko gredo iskati ta nektar, to sladko tekočino, poberejo cvetni prah in tako oprašujejo rastline. Kaj je to lepo, tako lepa, kako bi rekla, tako lepo sodelovanje, tako lepa soradnja je, kako bi smo rekli. Nektar je sladka tekočina, katero rastline privabljajo, s tem rastline privabljajo čebele in sem rekla, ko zberejo cvetni prah, pa oprašujejo. V Sloveniji je okrog 1000 vrst rastlin, takih, ki so zanimive za čebele. Gremo naprej. Zakaj je pomembno posaditi medovite rastline? Zakaj? Sodobno kmetovanje, v glavnem je monokultura. Imamo recimo veliko koruze, pa veliko pšenice, ogromna polja, nikjer pa cvetka. Te rastline se oprašujejo z vetrom.
krčijo se gozdovi. Gozdovi imajo velike rastline, tam so divje trešnje, divje hruške, ki imajo cvetove in na katerih čebele naberejo veliko nektarja in seveda cvetlega prahu. Z sajenjem medovitih rastlin čebelom zagotovimo več hrane, da lažje preživijo zimo in naslednjo pomlad. Zelo pomembno je, recimo in danes bomo sadili pretežno rastline, katere cvetijo v drugi polovini leta, oziroma konec poletja in v jeseni. Zakaj? Zaradi tega, ker večina rastlin končuje cvetje recimo do konca leta. Čebele pa še vedno imajo rade hrano, imajo rade svojo pašo, zato je to zelo pomembno. Seveda, če sadimo te rastline, ohranjamo biotsko raznovrstnost in varujemo naravo. Gremo naprej. Katere so najbolj medovite rastline? Za čebele vse rastline, tiste, ki cvetijo. Mi vrtnarji, pa tudi ljubitelji cvetov, imajo ponavadi radi take cvetove, ko so polni cvetovi, ko so veliki cvetovi, ko ga rastlina sploh ne more držati. To niso najboljše rastline za čebele. Zakaj? Zaradi to, ker so tisti prašnici. Prašnici so pretvoreni v latice. In se pravi, čebele nimajo tam tako, pa sem prav, nimajo kaj nabrati tako kot pri enostavnih cvetih. Kaj so enostavni cvetovi? Spomladi recimo leska, zvončki, trobentice, žafran, vrbe, teloh, resa, divja češnja, divja hruška, regrat. Sadno drevje je zelo pomembno. Akacija, lipa, javor, kostan, velike rastline, ker daje veliko cvetnega prahu, pa tudi veliko nektarja in veliko medu. Akacija, lipa, javor, rekli smo, gozdna podrast, tiste rastlinice, ko jih sploh mogoče ne vidimo, ampak so zelo pomembne za čebele in travniške cvetoče rastline. Veste kako? Tako smo se, kako bi rekla, jaz sem vrtnar, drugače mislim vrtnarske stroke. Vsi hočejo angleški travnik. Kaj to pomeni? To pomeni samo zelena trava. To pa ni v redu. To ni ekološki pravilno. In jaz sem srečna, da v Sarajevo sem uspela nekako v parku in nagovoriti, ne kosite spomladi travo, tako so lepe tiste tratinčice tam, tako je lep tistele regra tam, ko cveti. To je pa paša za čebele. To je tudi paša za naše oči, a ne da je lepo gledati to, kot pa samo zeleno travo. Tudi doma na vrtu. Če je le mogoče, kje god je mogoče, pustimo travnik, naj raste, naj cveti. Gremo naprej. Tudi recimo mi vrtnari, ki imamo vrtove, mi lahko veliko pomenimo za rastline, zato ker imamo radi cvetje, imamo radi, da nam, kako bi rekla, da nam nekaj cveti v vrtu. In zdaj te rastline so lahko avtohtone, to se pravi domače, ker imamo čim več domačih rastlin. Tiste, ki v naravi rastejo, da imamo čim več tudi doma. Medovite, ki jih zasidimo na vrtu, so recimo medeče trajnice. Veliko je rastlin, ki cvetijo, rekla sem že spomladi, na skalnjakih. Če greste v hribe vidite, koliko rastlin cveti spomladi in so tako, kako bi rekla, tako so privlačne za oko, pa tudi privlačne za čebele. Seveda, da mi tudi trebamo delati v svojih vrtovih tele skalnjake, te male rastlinice, ko so resno lepe in veliko pomenijo tudi za čebele in ostale opraševalce. Skalni grobena, obrecija, zvončica, nageljček, plamenik, grenik, jesenska, astre, recimo rudbekije, hermelika, homulica, jeglič in tako naprej. Par rastlin bom jaz pokazala tudi fotografije, da boste lažje vedeli, katere rastline so. Začimnice in dišavnice, ne samo za kuhinjo. One so tudi zanimljive, isto tako za čebele. Zato jih moram pustiti, da cvetijo, da bi čebele imele pašo in tako, da imamo spet semena in da nas se širijo tudi tele dišavnice. Žajbel, origano, bazilika, med, hermelika, timijan, pelin, melisa in tako naprej. Grmičevje. To je tako lepo, to je taka ena grupa rastlin, ena skupina rastlin med drevesi in travnikom in med drevesi med trajnicami. To so grmovi, lahko recimo brez veliko dela imamo zelo lep vrt. Med te spadajo recimo vrtnica in sicer ne vrtnica tistale vrstnata.
bolj je enostaven cvet vrtnice, boljši je lepši za cvet. Ne samo zaradi cveta, temveč tudi za šipek, ko napravite za šipek. Tu imamo tudi čaj, pa tudi čez zimo je tako lepo gledati za šipek, da imamo na rastlini. Lešnik, ribez, sadne vrste, lešnik, ribez, kosmulja, vse vrste, mačico, liguster, hibiskus in veliko okrasnih rastlin. Vse, kar cveti, vse je to pomembno, da imamo v vrtu. Seveda, drevesa so nekaj posebnega. Res posebnega, zato ker oni imajo volumen, veliko cvetja, divja trešnja, divja kruška, hostan, japonska sofora, cigare, tupanovec in tako naprej. Gremo naprej. Katere medovite rastline lahko posadimo na večjih kmetijskih površinah? Rekla sem, problem je v kmetijstvu, zato ker v glavno so monokulture, koruza, pšenica, pa ne vem, vse kaj takega. Ampak drugo leto, recimo druga polovina leta, ponavadi to ostane prazno. In ekološko pravilno je, da se zemlja koristi celo leto. In tale druga polovina leta se lahko izkoristi za rastline, kot je recimo facelija, detelje, buče, recimo, se pravi, veste, da so naše babice vedno sadile buče v vrtu. Buče so zanimive, drugo polovino leta cvetijo, imajo veliko cvetje in dajo veliko cvetnega prahu in meda in nektarja. Sončnice, danes bomo sijali tole sončnice, sončnice so zelo pomembne, zato ker imajo tako veliko cvetje in veliko cvetnega prahu. Oljna ogrščica, vem, da se za olje sije v drugo polovino leta, ima tiste rumene, če vidite tiste rumene, spomladi tiste rumene velike površine, to je tako lepo za oko, ampak je zelo koristno tudi za čebelice. Ajdo, čisto pozabljena rastlina, se lahko tudi sije drugo polovino leta, pa dobimo cvetje, hrano za čebelice in isto tako semene, pa imamo ajdove žgance. Naprej? Ja. Veste kako? Včasih mora biti človek tudi pozoren glede tega, kakšne zlasti tisto, če sadimo. Mi vrtnarji smo včasih krivi za nekatere stvari. Imamo radi, tako kako bi rekla, tuje rastline. Veste kako mene so toliko, lahko imam jaz kaj posebnega v vrtu. Če mi hočemo kaj posebnega v vrtu, včasih naredimo tudi veliko napako. Zato one so lahko zelo medovite, ampak razraščajo se v naši klimi tako in širijo se tako brzo, da uničujejo naše domače rastline. Ena od rastlin poznate vi pajasen, ailanthus. A veste za ailanthus? Pajasen. Sličan jasenu je, če greste tam proti Darivi, tam pajasen raste, to je eno drevo, ko je zelo lepo, je na izgled, ni slabo. In tudi cveti, ampak prema Darivi, tam, če greste, tako se je razširil, da so vse ostale rastline praktički nimajo več šanse, da rastejo. Se pravi, mi moramo voditi računa, če že sadimo rastline, da ni to rastlina, katera bi napadala naše domače rastline, enostavno povedano. Recimo, taka rastlina je recimo zlata rozga, solidado, ne vem, poznate to, to je ena visoka rumena rastlina. Se je lepa, okrasna je, ampak je zelo agresivna, invazivna. Ambrozija. Za ambrozijo veste, ne samo, da je, kako bi rekla, alergent, glavni alergent pri nas in se mora uničevati, pa japonski dresnik. Da še nekaj povem, v Angliji recimo. V Angliji ne morete prodati zemljišča, če ni očiščeno od tih invazivnih rastlin. Mora priti strokovnjak, da pogleda, a je čisto od tih rastlin, šele potem lahko prodate tole zemljo. Se pravi, vidite, koliko je pomembno, da pazimo, kaj raste v našem okolju. Gremo? To smo rekli, ali še eno naprej? Ja, tukaj je pa kar bi hotela tako nekaj povedati. Zelo lepa združitev je, če imamo sadovnjak in čebeljak. In ravno sem s kolegom, to smo se pogovarjali v Ameriki. Recimo, farmerji plačajo čebelarjem
25 dolarjev po enem panju, da pride v sadovnjak. Povejte vi, kaj pa se tukaj dogaja? Ja, pri nas pa plačamo za to, da lahko čebele pripeljemo na lokacijo in imamo ravno tako nekje tarifo, da imamo evro na pan, plačamo pristojbine, da lahko pripeljemo na društveno okolje, to pomeni v čebelarskega društva, in potem pa še poračunati še z lastnikom zemljišča, če je pa društvo, pa je pa samo ta pristojbina. Normalno moramo pa imeti še zdravniške preglede oziroma veterinarske preglede narejene, da je vse ukrepe. Se lahko mislite, se pravi, oni plačajo čebelarjem 25 dolarjev, tukaj morajo pa čebelarji pridejo tam. Se pravi, koliko se v naših glavah v Bosni je še hujše. To je to, kar je gospod rekel, ja, v Sloveniji. V Bosni sigurno ni nič boljše. Se pravi, to moramo čisto spremeniti, to razmišljanje, mi in seveda tudi sadjarji. Gremo naprej. Zakaj? Seveda zaradi tega, ker čebele oprašujejo sadje in so pridelki 25-30% večji, če so čebele pravočasno v sadovnjaku. Seveda morajo tudi farmerji dobro, kako bi rekla, to je tudi zakon, da ne smejo uporabljati pesticide takrat, ko sadje cveti. Zdaj pa malo bolj, da bo malo bolj veselo, da ne bo tako suhoparno, kar jaz tudi ne govorim. Danes bomo imeli tako, da malo, kako bi rekla, da odnese do domov vsaj eno rastlino, ki je lepo cveti, pa je tudi medovita. Ena med temi rastlinami je hermelika. Hermelika, kot nas kaže debela koka, sedum spektabile, tako je naraste eno recimo tako visino in je zelo lepa je rastlina, kako bi rekla, spomladi, ima take lepe zeleno, plavkasto sive liste in čez poletje začnejo cvetovi. Cvetovi prvo so zeleni, cvatovi, to se cvatovi, se pravi zbir cvetov, prvo so zeleni, potem so, vidite, tako rožnati ponavadi, čez zimo, če jih pustimo, bodo pa bolj rjavi. In lahko te cvetove po zimi, jeseni, po zimi uporabimo za naravne aranžmane doma. To traja zelo dolg časa. Se pravi, to rastlino je res koristno imeti v vrtu. In kako se razmnožuje recimo v vrtu? Takrat, ko se malo razraste, vzamemo tole, damo ven iz zemlje čev ta grm in ga lahko vidite z lopato, mi bomo pa tukaj škarjami razrežemo na veliko deličkov, posadimo. Spomladi je pravi čas, da posadimo to rastlino in čez poletje bo cvetelo. Gremo naprej? Gremo naprej? Zdaj pa malo, katere so tele rastline zanimive za drugo polovico let. Sem rekla, da največ paše je spomladi. Imam prav. Drugo polovino let, recimo od avgusta naprej so pa bolj lačne čebele. Da ne bi bila lačne, lahko jim vi, vrtnari, pomagamo. Vse to so rastline, katere vi verjetno poznate. Recimo jesenska astra cveti jesen, armerija sicer na spomlad in telok spomlad. In obrecija pa tista rastlina, so rekli, za skalnjake. Prelepa je rastlina za skalnjake. Gremo naprej. Timijan, vsi poznate timijana, cveti čez poletje in ga moramo pustiti, da cveti, da resno cveti, na soncu lepo raste, lepo diši, fin je za čaje in se nabira takoj, ko čebelice recimo naredijo svoje delo, gremo hitro pa mi tudi pobrati timijan. Rudbekija je jedna zelo lepa, slična sončnici rastlina, drugo polovico leta, tu imamo tudi par komadov. Rudbekija, ja. Zelo lepo cveti, bogato, tudi lahko naredite od tega aranžmane. Poljska ivančica, to je tako lepa, enostavna rastlina, vsi so tudi tiste vrtnarske forme, ampak tele enostavne so se najlepše. Jaz pravim, tiste so lepe rastline, ker lahko same svoj cvet držijo gor. Recimo tiste vrtnate rastline, tiste morate vedno podpirati kolčke pa tako. To tudi ni za čebele dobro. Se pravi, take, ko same sebe lahko nosijo, to je v redu. Je ova Rudbekija, to ta trajnica? Ja, to je trajnica, jaz. Trubentica zdaj spomladi cveti, jaglacka, kakor jagorčevina, gremo naprej. Vsi poznate tole rastlino, ne? Cinja je ena tako lepa rastlina za vrtove, za rezano cvetje,
zdaj so pa tudi nizke forme, ko jo lahko imamo na balkonu ali pa v lončkih. In sicer, jaz moram tole povedati, najbolj zanimive za čebele so tiste rastline, ko niso vrstnate, ko imajo takole veliko prašnikov, ko imajo veliko tistih srednjih cvetov, ne da imajo, zato ker če rastlina, če je vrstnata, kot so tele recimo, čeprav imajo sredino malo, prašnici so pretvoreni v latice. In čebela kaj ne je latice, čebela je treba cvetni prah in treba nektar, ne. Cinija se pravi, potem kozmos, poznate kozmos, to je tista lepa rastlina, včasih je bilo v vrtovih po Sarajevu je bilo veliko. Tako je enostavno, če jo enkrat imate, potem ona naredi seme, samo seme pade, se razseje in drugo leto imate spet, to je, ima recimo kot korenček, ima take slične listje. To je pa poletna astra, je tudi cveti drugo polovino leta in tudi imamo preveč radi tiste vrstnate, preveč lahko bolj enostavni je cvet, bolj koristen je za naravo, bolj koristen je za čebele. Gremo naprej. To, kot sem rekla, roža, vrtnica, ne. Najbolj enostaven cvet je najbolj koristen za čebele. A imam prav? Ja, dobro. Vse sem rekla, zdaj preden Portulak, recimo tale bosanska, za bosanske avlije, zelo čudovita rastlina, ne? Enostavno se razmnožuje in je prav je lepo, celo leto cveti pa še v jeseni. Buče, poglejte buče, jaz sem rekla, naše babice, ne, so sadile buče, mi pa imamo pa danes tikvice, ne. Sadimo tikvice in tikvice so tudi zelo bogate cvetnim prahom in nektar. Pa tudi dišavnice smo rekli, bazilika, a ne bazilika, prelepa rastlina, samo moramo jo pustiti, da cveti. Pa listke pobiramo, potem pa neko odcveti, odrežemo, pa še enkrat naprej. Imam prav? Gremo še naprej, še en je nesmislen. A je bil še en? Ni bilo. No dobro, to je to. Veste kako? Zdaj smo veliko govorili, jaz sem veliko govorila, pri nas je navada, da treba tudi kaj delati. Pa gremo kaj delati? Ja. Lep pozdrav vsem skupaj, jaz sem Tomaž Kokelj, prihajam čebelarstvo Kokelj, sem pa doma iz Preddvora pri Kranju in smo čebelari, ki imamo približno 120 panjev čebel in prenašamo tradicijo iz mojega očeta na mene, tako da je pri nas v naši družini čebelarstvo že nekje okoli 50 let. Ukvarjamo se z klasičnim čebelarstvom, to pomeni, da imamo čebele v čebelnjaku, potem imamo prevozno čebelarstvo, to pomeni, da imamo kontejner, na katerem so čebele, noter prostor tudi za točenje in urode, ki jih imamo. Tretja stvar je pa, da se ukvarjamo s čebelarskim turizmom. To pomeni, da sprejemamo skupine, to so čebelari, potem so skupine, ki jih zanima čebelarstvo in čebele. Tretja skupina so pa nekako otroci, ki prihajajo k nam iz osnovnih šol, ker se v osnovni šoli učijo o življenju čebel in jim potem mi nekje v delavnicah, ki trajajo nekje 2 ure, razstavimo to življenje čebel. Potem imamo pa na koncu še nekakve delavnice, to pomeni, da lahko oni rišejo panjske končnice, če so manjši, ki rišejo in delamo kakšne valjane sveče. To glede na tematiko, ki je pa gospa povedala, nedovolite rastline, je pa že Vajka Valvazor leta 1691 v Zaslavi Vojvodine Kranjske napisal, da imajo čebelari zelo radi veliko cvetovja in lepo urejene čebelnjake in okolice. To pa seveda mi tudi danes nadaljujemo in nekako tudi nadgrajujemo. Ker imamo ta čebelarski turizem, probamo, da imamo čim več teh zeliščno-medovitih rastlin okoli hiše, tako da oziroma čebelnjaka, da se to nekaj lepo zgleda in da je tudi hrana, cvetni prah in nektar za čebele posebej v zgodnjih mesecih, tam februar, marec, ko one največ rabijo ta cvetni prah. In potem mi naredimo, imamo nekje doma narejen okoli 50 kvadratnih metrov, narejen medoviti vrt, na katerem imamo mešane tele zelišča in medovite rastline. Probali smo jih nekako oblikovati, tako da so narejene na piramidni sistem. Če gledamo, da so po okolici manjše rastline, potem se pa po sredini večajo.
in tudi potem je ta vidnost lepa. Potem smo jih nekako okrasili z tablicami, da so opisali, katera vrsta je, da se to lahko uporablja. Naprej je pa glede na to, da imamo mi zdaj klimatske spremembe, da je po zimi, februarja, januarja zelo toplo, potem pa prihaja do zmrzali nekje v koncu aprila, 23. do 27. kar čebelarjem povzroča največ škode in kmetom, ker je največ rastline takrat pomrzne in tudi prvih teh rastlin. In ko smo nekako se s temi leti, ko smo naredili ta medoviti vrt, smo se ukvarjali tudi s tem, da je težava, da se morajo te medoviti vrti prilagoditi okolici, ki je so. Če smo na Primorskem določene, ker smo pa mi na Gorenjskem, v Kamniško-Savinjskih Alpah, je pa dosti hladno in imamo težave s kakšnimi zelišči oziroma rožami, ki so bolj primerne za Primorske. In to pomeni, da nam zmrzujejo, da jih moramo zanavljati, oziroma moramo te rastline nadomestiti z drugimi. In seveda zelo pomembna je stvar, ki je gospa povedala, moramo vedeti, da na začetku, ko delamo te majhne šope, ker ne mešamo rastlin, ampak smo jih nekako naredili najprej folijo in potem smo luknje naredili, da zasadili, ker se potem te rože razraščajo. Nekatere zelo počasi, nekaj zelo hitro, paziti pa na te invazivne rastline. Tako da se ene širijo zelo veliko pod skoreninskim sistemom, ene pa rečemo z tem semenom. In tako da je na koncu leta veliko dela tudi z vzdrževanjem, ko čiščemo, režemo, moramo nekako preurediti, tako da lepo zgleda. Smo se pa potrudili, da nam pri nas na našem medovitemu vrtu cveti od marca pa do nekje do oktobra, ko je ta čebelarska sezona oziroma ko so te obiski, da je nekako okolica v redu. Zadnja stvar, ki bi že povedal, ob tem medovitih vrtih pa veliko čebelarjev sadi še okoli čebelnjaka in okolice sadno drevje, da jo spodbujamo in ima ob tem še dodano vrednost, ker v začetku maja začnejo čebele tudi rojiti in nam pomagajo ta sadno drevje, da čebele porojijo, da se ujemajo na vejo tega sadnega drevja, da jih lahko potem ujamemo in spet damo v trg. No, hvala lepa, da imamo še malo, kako bi rekel, malo več znanja o čebelah, ne, zato jaz sem o rastlinah, gospod pa o čebelah in to pravo znanje, ne, izkušnja. Zdaj pa, kot sem rekla, gremo nekaj delati. Mogoče, ker so sončnice dobre ter rastline, medovite rastline, dajte nam tiste te manjše lončke, pa bomo recimo zasadili, vsaki lonček bomo dali eno, največ dve semenke, mislim, upam, da je kalivo semena dobra in da bo šlo to, kje je to, da bo šlo v redu. Samo da še povem, vsako dobi lonček, da bi bilo, moram iti sem, da bi to bilo posejano. Ja, treba. Čakajte, da se ne boste, kje je moški kakšen? Da malo bušite to. Se pravi, da jaz... Tako, to je... Jedna ili dvije dosta? Dvije, trebalo... Tako, jaz imam tole. Čoko, da pokažem. Samo malo, Verice, samo malo. Moje je... Samo malo dok se... Samo da povem.
Moje je, da povem za... Moje je, da povem, da delamo tako, da bodo rastline rasle. Se pravi, imamo lonček, mora biti lonček zbušen, kako da reče, preluknjeno spodaj in damo malo drenaže. Zakaj? Zato, ker bomo dali na krožnik dol in če damo na tistole plat, lahko voda ostane tam noter, da ne bi ostala voda, da ne bi gnile koreninice, potem damo tega malo. Vsak naj da malo, se pravi 1 centimeter recimo tele drenaže. Tako, vzemite to naprej, pa da, ko damo drenažo, potem bomo dali zemljo, fino zemljo. Upam. Se pravi, tukaj imamo zemljo in bomo šli vsi eden po eden, da ne bomo damo zemljo. Tako približno toliko zemlje, da je 1 centimeter gor, da se lahko zaliva, da ne bi šla. Se pravi zemlja. Kako vam se čini, kako je išlo? Je bilo dobro? Dobro, dobro. Može i ovo. Samo. Žarenja, da pideš na kusta. Zelo dobro se obnese tale Ja, slamnik, ja, ameriški slamnik. Čebelega imajo zelo radi. Ja, pa je tudi, kako bi rekla, za imunitet, zdravilna rastlina. Super je imeti v vrtu tole rastlina. Zato bi rada, kako bi rekla, da bi imeli tisto eno predavanje skupaj provize. A ste videli, kako se zemljo? To. Ker je sončnica rastlina, ko hitro raste, bomo dali samo eno semenko tukaj noter, samo eno. Upam, kako pa da bo ta, zato ker je malo število je v vrečki in mislim, da je kalivost dobra, da je dovolj ena rastlina. Ta rastlina, ko bo, recimo, ko bo, ne moramo zdaj saditi, dati od zunaj. Mora biti v stanovanju, zato ker je sončnica občutljiva. Se pravi, če bi bilo 15, 20, 25 stopinj je v redu, dokler še ni prišla ven, je lahko tudi v temnem. Če pa pride ven, mora biti pa malo bolj nasvetljen. In bo tamle, recimo enkrat, da je marc, aprila in začetku maja, ko ne bo več mrazov, ona bo zrasla, tako bi trebalo, da bo vse korenine, potem je lahko damo ali na balkon, v žardinjero ali pa od zunaj v vrt. Sončica je res zelo hvaležna rastlina, tako da mislim, da vsakemu lahko uspe. Tako to, kar posejemo danes, lahko odnesete domov in jaz vam želim, da imate lepe šoncniče celo leto. Zdaj pa še semena. Tako. Odrežite pa podelite semen. Ja, dole skroz na kraju. Ja. Ne, odrežite pa jednu sjemenko. Njoj morate pokazati, ona je antitalent. Samo sjemenku jednu. Dobro. Ovako. Da, samo jedno. Čekajte, to ćemo poslije, dragice. Poslije ćemo to. Jel većina? Krožnik bomo potem dali na krožnik. Ja, tako, otprilike, zato što zemlja se slegne, pa treba tako.
1 centimeter recimo do. Malo luknico, eno semenko in ne. To so tako. Samo eno, mislim, da je v redu, da je samo eno, zato ker mislim, da je kaljivost dobro. Tukaj imate sončnice, se pravi 5, ponavadi je 5 semen. Joj, to je malo težko, da bi ti uspelo. Ja, dajte, v en lonček mu dajte, ja. To bomo pa tukaj malo. Lahko tudi v tistalo. Ne. Evo semenka sončice. Da kažem ovako. Još, še zemlje. Še zemlje. A je tam vode? Mama vode? Uzmite sjemenku. Dajte tam. Ota. Ova. Je, u redu je, super je. Zdaj pa, halo. Takrat, ko imate tako približno, vidite, toliko mora biti zemlje, zato ker zemlja se bo sesedla malo. Date čisto plitko lupico, čisto malo v jamico, samo 2 do 3 krat debel sloj zemlje, da bo na temu. Se pravi, čist malo damo gor in malo zalijemo. Zdaj ne bomo preveč zalivali, zato da ne bi šlo dol. Tako. Se pravi, zalijemo in damo na top nekje v stanovanju, da je okrog 20 stopinj bi bilo najboljše. To. Ja? Jedan. Imate vi? Vama sam... Problem z divja rastlina, ni prekutno v stanovanju? Ja, veste kako? Ko bo april mesec, recimo, da lahko tudi odzunaj na balkon, ampak se mora voditi računa, če je noč. Če je po noči mraz, da se da noter. Mogoče bi moral tudi to reči, dobro, da ste vprašali. Tista, ko je končal, ko je posedil, dajmo v sredino, da vemo, da je to posijano. A imate vzeli tole? Suncokret, vzamite. Je samo jeden v ovu. Samo jedan, zato... Jeste posijali vi? Jesam, ali sam ga stavila na... Mislila sam da ću još nešto. Evo vam još jedan, ajde. Se pravi, onaj ko konča, dajmo tu u sredinu da vemo da je to narijeno. Suncokret, evo ga. Jel suncokret? To je. Evo ga, jedan suncokret. Imate... Daj mi 2 suncokreta. Nisam sigurna da će mi uspjeti. Jesmo li? Jesmo. To je to, jel da? Ja, super. Jesam. Malo se treba... Rasti. Evo, ako treba jedno 15 dana, recimo, da se počne pojavljivati. I tek onda ćete biti sretni. Uspjelo nam je, ja. Hoće svakome sigurno se pojaviti. Pa više manje hoće. A koliko moramo zalijevati? Kako se zalijevati? Znate kako, najbolje da probate ovako. Ako vam ostane zemlja, onda je još mokro. Ako nema zemlje na tome, suho je, treba malo zaliti, znate. Eto, to je Za napolje se ostavi. Ne, ovo, čekaj, to moram, samo malo ovako, suncokret sončico koju sadimo zdaj je občutljiva na mraz. Se pravi, njo moramo imeti iznotra vse dokler je mraza.
aprila meseca bo toplo, jo lahko, čez dan jo lahko date ven, ampak zvečer, če bo mraz, jo morate dati noter. V maju se pa lahko posadi, rekla sem od zunaj. Do maja boste imeli že lepe rastlinice, sigurno, mislim. Do maja lahko. Zdaj sem rekla, to je, kako bi rekla, vrtnarsko izkušnjo. To je recimo zalito. Če date tako, pa vidite, da je ostala zemlja na prstu, ni treba zalivati, je dovolj mok. Če pa date prst do tukaj, do korena nokta, noter pa ni zemlje več, je suho, potem malo zalite. Tako. To je vrtnarsko pravilo. Sad sam prvo začinsko bilje, one imamo. Ja. Sad, smije na svjetlo ili na tamno? Dok ne iznikne. Prije nešto iznikne, može biti na tamno, može biti bilo gdje. Ali kad čim iznikne biljka, treba svjetlo. Sad, smo svi posijali tole. Zdaj gremo po tele bolj, kako bi rekla, drobna semena. Jaz imam rada, da tudi kaj se naučimo, kaj ekološkega. Vidite, to je lepo, tako vrtnarji uporabljajo, da se recimo za setev. Taman, tako. Recimo, če imate v hiši, če imate doma, da vam ne gre na mizo, to. Potem pa lahko date v kompost ali pa kaj takega, to sem jaz na tržnici našla danes. Tukaj bomo posijali kako drobna semena, recimo vidim ehinacejo, da imajo radi, ameriški slamnik, to je zelo lepa rastlina za vrt. In tukaj damo pa lahko 2-3 malo več semenk notor, zato ker ko bo znikla, jaz vam bo pokazala, kaj se potem lahko naredi. Se pravi, tu ni nujno, da bi dali drenažo, zato ker krajši čas bodo te rastlinice tukaj. Potem, ko jih bomo dali pa v lončke, potem treba pa drenažo dati dol, pa še zemljo. Se pravi, zdaj bomo tukaj dali tole fino zemljo za setev in bomo vzeli tele sitna semena in v tele luknjice posijali. Tega imamo vsega 3, tisti, ko imajo recimo zaprt balkon, ali take pogoje dobre, nekje vnoter, tisti bi lahko odnesli to, pa recimo drugič, da dajo drugim te male rastlinice, a damo lahko sem, te male rastlinice, recimo, bi lahko tu posejali, ki je megno seme, ne? kaj? Baziliko tudi. Tudi baziliko, mislila sem baziliko, da dam v lonc. Poglejte, ko boste imeli takšne semenke, takšne rastlinice male, tukajle, ko bodo take rastlinice male, potem jih date lahko v lončke, da vam raste v lončkih, da bodo malo večje in da jih v maju posadite od zunaj. Sicer če bi bila odrasla rastlina, ameriški slamnik ni občutljiv na mraz, ampak taka mlada rastlina pa je občutljiva. Recimo, jaz tu pravim ekološko, vi pogledajte, lahko tu date zemljo, potem posadite to rastlinico in negujete vsako rastlinico posebej. To je, vidite, recimo, če kupujete kolače, dobite tole, to je pa od WC papirja, kartonček, pa recimo, ko boste zalivali, to bo vlažno in korenine se bodo razvile, potem pa v maju skupaj s tem papirčkom posadite na balkon ali pa vzunaj na vrt. Tako da se naučimo tudi kaj ekologije. Gremo zdaj, samo še to, da damo tukajle. Ameriški slamnik ste rekli, kdo je odprl ameriški slamnik? Ste ga vi odprli? Aha, ja. Evo ga. Kje je moški? Kje je kakšen? Ajde, idite vi napolnite z zemljo to tam. Ali pa tale, ko ima umazane roke. Verica, napolnite sa zemljom ovo. Ameriški slamnik,
Tako. Je mi je tistale posodico, sem jo imela nekje. Samo malo, gdje mi je ona posodica ostala? Aha. Poglejte, tako. Ta je zelo lepa za vrt, lepa rastlina, ameriški slamnik. Poglejte, no zdaj date pa lahko 3-4 semenke damo v tele luknjice. Pa bomo tu še kakšno drugo rastlino dali. Tako tiste ženske se bodo napolnili. Malo je teško lavandu, malo je teško. Možete je to tako uzmite, probajte mi. Ja, to bi bilo dobro, tako je sem rekla, no, ker nimamo za vse lončke pa to, da v tehle, ko bodo zrasle te male rastlinice, da med sebojno komuniciramo malo in damo eden drugemu rastlinico. Bomo sijali tudi še kakšne druge. To je ameriški slamnik. Zdaj recimo bi bilo pa dobro tudi, da bosjok, kako se, baziliko bi bilo lepo. Tukaj so semena. Ja, prosim. Če je majhna luknja, je damo kamenčiče? Kamnje. Če je majhna. Ja, aha, lepo, vidi kako je on lepo napravil. Možete... Ne, to nije moja. Za sobne rastline lahko recimo date, da povečate zrak, tako da date kamenčke dole, pa date doli vodo, da ni rastlina v vodi, ampak da se izhlapeva voda in je mikroklima okrog rastline lepa v stanovanju, ker rastline imajo rade 80% vlage, v stanovanju je pa ponavadi 45-50% največ. Ajmo, kdo bo, ja, tistole, Dina še. Ajde, moški, kje so moški, kje je? Ne dim. Još treba onih većih lonaca malo probušiti. Samo malo. Ja, krasno. Jel te ameriške idu tu? Ne, ameriški. To ćemo u ono. Koje? U one? Ja. Ja, za tisto, za one veće, ja. To bom ameriški slamnik bomo zdaj dali. A gdje ovo ide? Ja, tu. Aha, eto. Ama lahko i druge. Evo, ja to dvije imamo, ja. Imam samo to, nije bilo več vrečke. Jesu, a smo svi posijali, a su sončnice gotove, jer vsak posijal sončnicu. Imate sončnico? Suncokret ste posijali? Imajo vsi sončnico? Suncokret imamo. E pa do. I cinije. I cinije. Stavili sve cinije okolo, a suncokret stavili. To će biti dosta. Pored zelenovi kaktus. Malo pozor, prosim. Zdaj pa ameriški slamnik, rekla sem. To pa lahko, vidite, to so semenke, to je precej drobne in lahko po 2, 3, 4 semenke damo v tole luknico. Tako, počasi. Pažljivo. In bomo več rastlin. Recimo 2 vrste damo slamnik, potem damo pa kaj drugega.
Naprej, vidite, par semenk tukaj le damo, morate bez rukavice, zato ker ne vem, če boste imeli to. Se pravi, ameriški slamnik in ponovadi zataknemo, potem zataknemo, kaj je to tukaj. Tole bo 1-2 reda, dajte toga in vidite pa. Samo malo. A ja druga? Nije, to je važno. Tako, dajte mi jedan tanirić. Evo, gre. To smo trebali prije, ja sam mislila da su probušene već oni. Gdje se? Krasno. A, tako, krasno. Tukaj recimo v ta del. Kako je lepo narejeno. Zdaj pa še veste kaj, Dina, še 3 takele te večje lončke. Lahko greste pogledati, kako gospodična ali gospa to dela tukaj. Po par semenk vsako luknico. Molim da vas nauči nešto. Pa ja. Ovo su ovdje Cint. Isto, kako bi rekla, dvije, on ima dosta veliko sjemenko. Neven je isto jako ovako fina biljčica i nije toliko osjetljiv, tako da lijepo je njega imati. Evo, čakajte bi rada u lončke. Pa zato i hoću da bude. Ja, može, kako zakljedno. Ja, seveda. A ne, pa bo se umaju še tu. Evo ga, kadifica. A to tudi potekne? Tudi, tako kot smo tu tele za sončnice. Ne, zato bomo pa še posebej imeli. Tole bomo eno 5 tih res. Ja. Ne, zato 10, najmanj 10. A to tudi dam po 2-3? Tudi, tako. In kje je bilo tisto lahko, imamo? Tale je bilo, kaj smo imeli, moram, kesico treba tam dati. Tole. Najboljša je čokolada tista. Čak. Tako damo. Tako. To smo rekli kadifica. Tole bomo dali sem, da vemo, kaj smo posijali. Tako. Da, tu ćemo saditi one biljke, a ja hoću bosijog da posijemo. Ja. A dobro? Tu zemlju.
Krasno. Pogledaj. A bomo dali kome drugome, ha? Ja. Tako še tole bomo dali, a ne, to je. Ja, ja. Jesti, ali on nije toliko za pčele ovako interesantan, pa zato nisam, ne znam ovako, a inače super cvijet, super je cvijet. Ja nisam znala da neki dan. Ma jesti se može, ma jesti se, može se jesti, da. Lahko kvrtičkarje. Bi dobili službu takoj. Imamo li pune ove saksije sa zemljama? Ajmo sad ovako ovdje ova grupa. Ovo je bosjok i tu možemo, vidjeli ste tamo na slajdu je bilo da bosjok može, lahko se gusto sije. Tako da tu bi trebalo tu 20 raslin, recimo lahko tukaj, 20 semenk, se pravi, to je... I etiketicu napišemo bosjok, kaj je to, tako da se ve. Hoćeš ti sijati? Da. Znači tu jedno, možda malo još zemlje treba, još malo. Hoćete li? Tak, to jedno 20 sjemenka, to treba rukom. 20 sjemenki. Tako, pažljivo. Hoće li moći se to? Tako. To je najbolje ovako, bez rukavice. Tako. Tako da... I sad tu samo malo zemlje dodati. I napišite ovdje bosjok. Bosjok, pa i tu ovako zakačite. Da znamo. Ko ima? Evo bosjok. Jedno 20 sjemenki može sigurno ovako tu. I daćete, stavit ćete tu etiketicu. Još nemojte sve. Ajmo ovo, ne sve, dajte i ovo. Kosmos, ovaj kosmos, da. U dvije saksije taj kosmos. Ja. To je za vas. Ja, dobro. To je što smo nastavljali. Dobro. Tu je sada popis ovih koji su. Javio mi se Janez Podić, tako da je on, evo tu je ovo naša kao priča o super. nastanku. To je čak jedan foto vrlo dragocjen. Super. Kako smo mi radili. Super. To je grad Snova, Novi Travnik. Ja. Potpuno eksperimentalan grad radi. Tako da su ovo vama, ovo je vam. Krasno. Stavite mi tamo mi je moja saksija, pa do tamo. Tako, ovo što smo... To kar je posijano u lončkih, čisto tanak sloj gore zemlje, sada čisto malo in se zelo malo zalije potem. To se tudi mora držati v stanovanju, ampak nekje tam, ki je zaprto, da je temperatura okrog 20 stopinj, 15-20, to je najboljša temperatura. Se pravi, tukaj je, da se zalije pomalo. Zdaj bomo šli pa na tiste še najbolj, jaz mislim za vse najbolj zanimivi del, da žive rastline, da sadimo žive rastline, to so vse trajnice, to so vse rastline, katere lahko takoj posadite v vrt ali pa na balkon. One so, kako bi rekel, odporne na mraz, tako da ni problem, da gremo. Tukaj imamo hermeliko, to je tista, je bila na sliki. Te prva, ja. Taka velike rožnate cvetove ima in zelo lepa je tudi čez zimo v vrtu. Čez zimo je lepa, pa tudi za aranžmaje, to sem rekla. Potem je rudbekija. Jaz vam nekaj dodam. Lahko. Jaz sem enkrat pri Ani, mislim, da 2 leti,
nabrala cvetove hermelike Ja. in sem jih dala v vazo, da cvetijo. Oni so cveteli, puščali so pa eno take medene kapljice okoli sebe. Okay. Potem so začele puščati pa korenine. Sem rekla super in jaz sem potem to tam nekje jeseni z koreninami posadila v betonsko žardinjero na balkonu in zdaj imam, mislim, da na 3 mestih to trajnico v žardinjeri na balkonu in je ravno skole zdaj že ven prišla, tako da jo gledam. Evo, Ana, to gde veste. Tako imam, veste kako imam dobre naslednike. Green fingers, to so green fingers, mi pravimo, ne. Je res zelo enostavno za razmnoževanje, zelo hvaležna rastlina. Ja, to boš Ana vprašala, jaz ne bom. Da, dajte vama, da se... Evo ga, dajte ovam. Da bomo... Dajte ovam. Preko zime v kuću. Dajte mi malo. Dajte ovamo. Ne, dobro, ne treba sve. Ajte vi to rasporedite. Da. Znači, lahko pozor malo, se pravi hermelika, tista rastlina, ki je zelo hvaležna, odporna od zunaj, trajnica, tako da je lepo, da jo takoj lahko odnesete v vrt in posadite v vrt. To je, kako bi rekla, kar precej velika skupina rastlin, tako da lahko na 3-4 dele lahko to razdelimo. Seveda moramo paziti, da imajo koreninice, pa tudi, da tele popke ne uničimo. Ponavadi vrtu se... A ste z rokami že kaj naredili vi? Ana, jednu za Jadranku. Hoću li vam ja to? Čekaj, a treba popke čuvati. Evo, ovo je sasvim čisto dosta, da ima korenine in da ima tele popke od ozgo. Če jih posadimo zdaj tale lonček, kdo ima vrta pa balkan, lahko takoj posadi od zunaj. Se pravi, vsak lahko to izkoristi. Evo ovdje za Dajte. Jadranku. Ajde, lonček, uzmite lonček pa. Upravo deveranko zemlje. Evo ja ću ga pripremiti. To je trajnica. Trajnica, otporna van. Delimo, veste kako, jaz jih tudi julija delim, ampak jaz vem, kako to treba delati pažljivo, pa da se zalije prej, pa zalije potem. Drugače pa, recimo spomladi, dok ne tolikšna, tako pažljivo, samo pa, tako da... Zdaj takoj, to je od zunaj, najboljše zdaj spomladi, predom cveti. Ja. Jaz jih imam tudi v krvi, ampak so zdaj so pa zelo kompaktne. To se mora razdeliti, ja. Preko zime ne mora se nikdo. To. Tale srednji del je ponavadi zelo trd, pa tako, da se lahko odvrže. Ja, je. Evo. Ja se mogu jednu pa kuću posaditi. Kdo je še zainteresiran za tole hermeliko? Možete odmah nekому Ne, sad ću. Ana, šta je ovo? To je fizostegija. To je jedna jako lijepa bilčica, zelo lepa. Belo cveti čez poletja, kot zvonček. Isto trajnica. Tukaj, ko imamo tukaj v zemlji, so vse trajnice. In to je tako, da lahko vzamete, posadite takoj v vrt. Kdo ima vrt, a pa na balkon v veliko zadenjer. Zelo lepa je rastlina. Za malo ne trajnice. Ta je druga. Ena je rudbekija, ena je pa astra, jesenska astra. Kako se reče? Fizostegija. Ana, lahko razdelim? Ja, seveda. Kdo bo še hermeliko? Dej še kdo vzame.
je še kdo tam za hermeliko? Hoćete ti još jednu hermeliku? Hoćete? Ljesicu ćemo je staviti. Njen tata pčela, znate. Au, krasno, krasno. A kako ovo, Ana, cvjeta? Ovo su jesenske astre. Znate, astrić tam je bila slika. To, U jesen cvjeta. ja. Se ovo treba razdijeliti. Treba, čekaj, sad ću ja doći tamo. Dina hoće da tu razdijeli. Ana, ja bi jednu. Mi ćemo je u kesi ponijeti, nećemo. Pa ja, Ja to. ću u kesi ponijeti, Ana. Što su lijepe. Pa vidite kako. Prelijepe. Da nešto vas naučim. Pozor. Če kupujete rastline, recimo u lončkih, pogledajte kakšne so jim korenine. To so zdrave korenine od rastline. Če so pa rjave korenine, pa mokre, se pravi, da gnijejo. Če so pa suhe rjave, se pravi, da so bile suhe 15 dni, 20 dni. To so zdrave korenine od rastlin. To je se vre zapomniti. Krem bele boje, jaz rečem, krem bele boje. To je sigurno, da se prime ta rastlina. Evo. Ja, seveda. Greto, sonce. Sonce. Da samo rečem, vse te rastline rabijo sonce. Hermelika sicer lahko sonce, ampak je tudi polusjena ali je najboljša na soncu. Vse rastline, katere cvetijo, večina njih imajo rade sonce. Da, evo ga. Kad uzeti ovaj mali, molim? Ja, kosmos, posijati treba kosmos. Jedno za mene i za Ljudmilu. Možete samo prepoloviti ovo. Ima još tu. Može se ovo prepoloviti za Može. nas? Ima tu, može dobiti odavde. Dobro. Tako da vam ove... Tako lepo. Še malo zemljica daj gor. Evo, tako da imate da... Sad ću vam... Dobit će, možete... To te male, ne? Da, to je ta fizostegija, prekrasna je biljka. Prekrasna. Ja, ovo I tako ima i zdrav korijen. ja. A šta ti je ovo, Ana? A to je jesenska astra. I ovo isto? Jedna je rudbekija, jedna je jesenska astra. Zdaj rečemo, če jih jaz dam na razen. Ja. Koliko jih pojene? 30 cm na razen? Tako, 20-30 Tako da imajo cm. zrak, da se lahko širijo. 5 do 7, 8 rastlin na kvadratni meter. Tako. In je lepo, če sadite te rastline, je lepo, da jih je, kako bi rekla, 3, 5, 7 istih rastlin na eni skupini, da lahko doživite to rastlino. Ne. Ima. Tamo vidite, ona siva torba je moja. Tako, hvala vam puno, hvala. Meni, na primer, hodijo v te leže šmarnice noter. In se šmarnice zelo hitro razraščajo in Ja. rinejo noter in jih kar malo dušijo. Pa ja, kako bi rekla, rastlina se bori za svoje življenje. Jaz pa japonska ne moram, ko cveti tudi jeseni. Veste, koliko jih imam, recimo, to je tako lepo jesen. Rada bi jih razdelila, recimo, da dam tudi komu drugemu. Da. Telo je tudi lepo. Jaz še fizostegija, kome, jeste dobili? Aj malo več, aha.
Kako se znebiti slaka? Kako se? Slak. A mislite na slak? A ja. Kot plevel, v naravi je plevel, pa tudi okrasna rastlina. Na tega mislite? Ja, to je, a tista plevel, ne? Vem, to je slak, mi ga rečemo slak. Je zelo trdoživ, ne? Ne. Jesenske astre. Astro. Prosim, Astra. Ja. Male. Ljubičasta roza, ljubičasta je to. Ima još. Evo ima još. Pa hoću za drugaricu, ja uvijek na nju mislim. Pa tako i treba. Rastline treba da se šire, da ih uzgajamo. Vse te rastline, trajnice, ko jih posadite, že letos bodo cvetele. Že letos. Če se to primiti. Ja, pravi to neče se, vidite kaj je rastlina pomembno, da ima te rastlinice, te male rastlinice, tale ni važno. Ne, ovo nije ovo samo je dala ova. To. Jesenska astra. Ja sam uzela ovu jednu i ovu jednu. Ako neko hoće, još može. A ste vidjeli rudbekija, tista koja je kod sončnica rudbekija. Kdo hoće rudbekija? Se pravi, te vse rastline lahko posadite takoj v vrt in že letos bodo cvetele. Ne, si gre. Še, pa še enkrat. Ma prekrasan je, to obično ovo damo v stran. Čak imaju i ove korenine, vidite da ima. To je već staro. Je tako da je to? To je to? Je. Ne, nije. Nije. Za nas prije može pomoći. Daću. I onda smo sve pokupili. I onda sam sve stopio u bašu. Dođite vi kod mene u bašu. Hoću. Dođite svi na upravni odbor. Hvala lijepo. Evo ga, izvoli. Hvala. Još rudbekija. Fizostegija, ne vem domače ime. Čekaj. Rudbekija. Kako ja to sada ponesem? Pogledaj, Ana. Ja, jel imate vi uslove da poneste ovo što smo sijali? Ma imam. A tako je, najbolje da neko ponese ko će malo to njegovati. Kad ću nos donijeti? Pa možete sad, ako možete odnijeti. Ne, mogu odnijeti, ali kako ću vratiti? Dogovorit ćemo se kad malo to nikne, jel, kako da to. Rudbekija! Rudbekija! A nemamo to. To je dala sada, gotovo. Pomognemo ovo da spremimo. A ovako. A jeste stavili tu ciljnije, gdje je ona?
to je? Da su to sve cinije, jel da? Jesu to cinije sve? Pa jedan da. Nadam da ovo... Vrtni ognjić, nije, jel cinija bila ili je? Nemam pojma. Ko je sijao? Jesmo završili sa Nije cinija, ja mislim da to cinija, gdje je? Ovo se sad može sve pokupiti, baciti, tako? Ja. A stavite da znate gdje je što sijano. Jel? Šta smo gdje sijali to se... Ovo je cinija. Maja, kako ćemo ovo... Još malo. Rastline ne raste u zraku. Se pravi, to kad smo posijali, moramo še malo pokriti za zemljo, fino zemljo. Se pravi, 2krat debel sloj zemlje. Zdaj vam se zdi, da je nemogoče, je pa mogoče zato, ker bomo to malo zalili, pa se bo zemlja sesedla in bo seme na pravem mestu. Kje je tisto? Dajte malo vode. Treba pa. Tako bom jasno sam dala. Ja, tako. Tako se malo potisniti zemljo. Kako će bi mi to u cankar nesel, pa se je not, pa se ima sonce. Ja, Mogoče. tole recimo to. Ja, ti dve. Dobro. Pa ona bo zdrževala. Zdaj pa še nekaj. Še nekaj, ker so tele rastline, ko zrastejo zelo nežne, jih ni lahko zalivati, ne vem, s kantico ali kaj takega. Kar recimo od tega vzamete to in fino naprskate počasi. Tako naprskate počasi. Tako, vsak dan pogledate malo, če je to suho. Tele mala treba skoraj... Blistalo, molim, za prozore. Zdaj pa še nekaj. Kje je zemlja? Dajte mi malo zemlje tu. Malo zemlje mi tukaj, le ženskice. I samo ostavili ovako. Kako to? Samo ostavili. Gdje mi je tamo one male makazice i ono, jel mene? Ne, one, to. Ja, još samo še nekaj, kratko. Če boste pridno zalivali pa negovali rastline, potem boste dobili tele male rastlince. To je moja salata. Salata, vidite, da ko zraste rastlinica tolka, potem jih lahko posadite v tole, takole, kot recimo lončke, tukaj, na isto globino, kot je bilo to, malo zemljico okoli, zalijate in negujete naprej v tehle posodicah. Potem, ko je pa dovolj toplo, jih pa skupaj s tem posadite od zunaj. To je recimo, tudi jaz imam tukaj salato, ne. Vse te, ko smo izsijali tukaj na taj način. Voli, ali nešto. Koja je to vrsta salata? To je ono šareno lista, ako hoćete možete ponijeti. Možete ponijeti.